Kaj bi mogoče izumrlo, če bi se mi preselili, če bi se človeštvo preselilo v te vesoljske ladje na nekam gor, na vesoljene? Pa jaz nisem čez prepričan. Po moje tam ne bi folk sliko. Mogoče bi z glino delali, tisto lahko recikliraš, veš, narediš vazico, pa pol prodreš, pa opet vazico. Tako smo majhni bolj, gre za neko kolegijalnost, tudi obiskovanje razstav, tako med drugimi. Ti bi v resnici rada zvedla, na koga je on tako malo ljubosumen, da bi on bil tudi tako. A? Zdravo, dobrodošli v 6. epizodi 2. sezone kritiškega posedka oziroma posladka v obliki podcasta. Danes gostiva akademskega slikarja Mitja Ficka. Pogovarjali se bomo malo o njegovem načinu dela in o slikanju nasploh. Gremo v bistvu back to basics. Slikarstvo kot tehnika, temeljni medij, torej sam pediestal umetnostne zgodovine in beseda, ki jo folk meša s fotografijo in tisto, kar bi mogoče folk imel doma. Z vami sva tudi Jernej Čuček-Gerbec in Maša Žekš, ukvarjava se z likovno kritiko, kuriranjem, pisanjem in umetniškim ustvarjanjem. To, kar poslušate, je kritiški posedek, posladek, paraumetniški projekt, ki poslušalcu ponuja vpogled v specifično, ponavljajočo se prakso neformalnega dialoga med likovno kritičarko in urednikom. Vse dosedanje epizode lahko za nazaj poslušate na kanalih, kot so YouTube, Spotify itd. Vse pomembnejše stvari, avtorje, dogodke in reference, ki jih omenimo tekom tega podcasta, jih damo oziroma polinkamo v opis. Torej, če ste na YouTubu, je to v opisu videa spodaj, če kje drugje, denimo na Spotifyju, pa so zapiski zbrani v opisu posamezne epizode. Lepo pozdravljeni. Poslušate kritiški posed. Posladek. Ok, no, danes je z nama Mitja Ficko. Torej, slikar 2002 magistriral pod mentorstvom Metke Krašovec in med drugim deloval več let v Leipzigu. Zdravo, Mitja, kako se počutiš? Živi. Si v redu? Dosti redo. Ja. Hvala. Trenutno imaš razstavo v Ekurni z naslovom Skok čez plot in malo poprej torej v Mestni galeriji v Ljubljani, ki je v bistvu požela kar nekaj pozornosti z naslovom Iz neba v nebo, kjer so bila razstavljena dela, torej slike in grafike, ki ste jih naredila skupaj z Markom Jakšetom. Zdaj, pri tej zadnji razstavi v Mestni je bilo kar nekaj dela, imel si tudi veliko vodstev, intervjujev, zdaj to samostojno v Ekurni si malo oddahnil, ali je stvar v resnici bolj napeta, ker gre za solo razstavo? Kakšna je tvoja izkušnja? Ne vem, sicer je razlika, ne, bolj... Že tudi same galerije, tiste mestne galerije se mi zdijo dosti bolj na prepihi. Vsak dosti bolj ve, reklame večja ne in se mi zdi zaradi tega tudi pretok velike. Ne. Se mi zdi, Kurno nima takega pokritega reklamnega dela ali pa sponzorskega, se mi zdi, in bolje strokovno se mi zdi, samo tisti grejo večini pogledati, kjer te poznajo ali pa kjer so to ten toki, se tako se meni zdi. Ne. Je še tako fizično, je malo skrita, ne? Malo skrita tudi, mogoče to je, bi se več stvari to. Čeprav letos so začeli s to sotesko, ne? Da bi malo dvignili vidnost, po mojem, tudi Ekurna med drugimi vseh teh stvari, ker je v tiste okoliščini. No, do neke mere je še zmer odvisen, kakšen je lasten PR galerije, ne, in kako se stvar tudi mogoče oglašuje, ne. Je pa res, da vse, kar se tebe tiče, Mitja, si kar aktiven tudi na svojem Instagram profilu, tudi malo tako se promoviraš in redno objavljaš, kar je v bistvu zelo pohvalno, ne, ker za veliko, se mi zdi, da veliko slikarjev tako malo pozab na lasten PR. Imam dober background, ja, imam dober background. Ja, in pomoč mora biti. Vsekakor. Mogoče, če bi v tej razstavi v Ekurni zdaj, dokdaj pa je? Do 6. Do 6. Torej še kar nekaj časa, odvisno, kdaj bo tole šlo ven. Mi je bilo kar zanimivo, da so zdaj mogoče za preseka, da so res večinoma razstavljeni veliki formati, tako da za razliko mogoče od prejšnje, ko si imel na Bledu, pa mogoče še prej istokle na univerzi v centru. Zdaj čakate tudi razstava v Kresiji, če se prav spomnim. Tam tudi verjetno pridejo upoštev kakšni večji formati. Tam je plan
kombinacija velikih pa malih, ne, tako da to sem tudi mislil, da bo nekaj manjših pa zgleda ni zneslo pol, ne, sem si mislil še kakega prišparati za kresijo, pa je se drugače steklo. Ono pa so manjše galerije, pa se mi zdi niti ni smisla več jih postavljati, ne. Tako da mi je fajn tudi male postaviti, ne, ker pol vidim, da so tudi v redu, ne. So pa tako bolj kot skice to, ne, kot risbice oziroma saj delam jih tako, razmišljam, kot ne delam kot sliko, da bi full fokus dal. Se mi zdi, ko mi začne delovati, jo pustim, ne grem jo peglati, pa posebej gostiti ali kaj te vem, ne. Bolj me zanima strukturirati. Torej bi lahko rekel, da na nek način se bodo te male slike mogoče še ponovile v nekih večjih formatih. Ker nekatere se, ne? Ali pa vsaj v nekem delu. Ja, če mi zavibrira, če je potencial, vsekakor ja. Vse tak je namen pol, ne. Se mi zdi prvo sprobam dostikrat na manjši. Ni pa nujno. Kaj pa mogoče tale raba tabličnega računalnika? Mogoče kaj v tem, koliko časa se zdaj že poslužuješ tega načina dela in do katere mere ti ustreza? In kje te mogoče ovira, če te? Ja, to je zdaj mogoče leto pa pol, ne. Mogo bi pogledati, kdaj sem, če datira mislim, datum gor, ne. Ja, pa že kar nekaj tega nastalo, tako da mislim, je malo žal, da na papir več toliko ne rišem, ne. Se mi zdi, ker mi je toliko praktično pa enostavno nastalo tam, da je kar ves papir se mi zdi kar nekam zginil in to, kar sem prej delal, ne. In pol kar tam notri ostane, ne. Je pa dosti tudi različnega materiala, ne. Same risbice od začetka do konca, pa tudi dosti je takih, ki pofotkam sliko v procesi, pa pol dalje delaš. In se ti pa zdi, da je težko zdaj iti nazaj? Ni težko iti nazaj, samo tako je praktično se mi zdi, ne, ker me bolj zanima isto je risbica strukturiranje, ne pa izdelava končni produkt, ne. Bolj me zanima, kako stvari stojijo, nastavljaš, strukturiraš kompozicijo recimo, ne. Tako da ne uporabljam jaz niti na tablici ful tega orodja, ne, različnega, ne, ampak basic, ne, imam eno 3-4 različne orodje uporabljam, več pa ne. Pol bi rekel, da obstaja neka mapca na tej tvoji tablici, kjer je noter 500 plus nekih zametkov, ki se verjetno nikoli ne bodo realizirali. Po moje vedno bolj se take plan, ne, bodo začeli nastajati. Se mislim, da bodo že prvi zametki tukaj bo v Kresiji, ne, da bo prve slike potem, ne, ki so čist potem delane, ne, ker zdaj tu v Ekurnih ni, ki bi bili čist potem delane. So kombinacija, ki staro pofotkam, pa rešitev sprobam, ne, in pol vidim, kjer mi najbolj gaja, pa mogoče tisto probam narediti ali pa skombinirati ali pa nadgraditi. To obstaja, ni pa, da bi čist se sam potem zgledoval. Ker nekatera dela, zdaj ko so v Ekurni, če se pogleda podnapis, je ne vem, od leta 12 do leta 22, ne? To je torej neka slika, ki je 10 let bila v nekem nastajanju. V bistvu je bila bolj v depoji in čakala na sončne dni, ne. Se mi zdi, da je ta nastala v Leipzigu in pol nisem bil v bistvu sem takrat bil zadovoljen. Sam pol pa me je minilo to zadovoljstvo in potem je čakala. Mislim, da je šla ena seansa prek in pol je imela ene stvari pa zelo dobre, to neko zračnost, ta čadrk misliš verjetno, ne? Imela neko zračnost, ki jo nisem hotel uničiti in sem jo pustil na čakanje, ne? In pol se je zdaj poklopilo in sem jo do konca speljal, ne? Tako da je dosti od tistega časa ostalo, dosti pa je tudi novega, ne? Tako da so te v bistvu slike na čakanju, niso v nenehnem procesu, ne? A te slike iz Leipziga, ko so na čakanju bile, ali pa še zmeraj so pa že pripeljane iz tam in jih imaš zdaj tukaj v Ljubljani? Nič več ni tam v Leipziga. Vse je tu shranjeno, recimo nekje v depojih, pa pol vidiš, kjer je čas za kero, ne, in pol tiste prije na vrsto, ki misliš, da bi pa jo lahko dalje delo, ne. Pa imaš vse v glavi ali vsake toliko časa moraš malo iti pobrskati? Je pa res, da včasih vsake toliko grem pobrskati, samo ponavadi vem, kjer so na čakanja. Te malo matrajo? Pa mislim, da niti ne, so na čakanje, ne, to tako hibernirajo, ne. To je tako, da daš nekaj v zmrzovalnik, ne, pa čaka tam, ko spečeš, kaj ti vem kaj. Ne? In kot ponavadi tudi pozabimo stvari v zmrzovanju. Ja, sem tu, lahko se tudi zgodi, da pozabiš, pa ne, se nikoli ne, samo se mi zdi, vse ko prej pride na vrsto, ne.
Ampak zdaj sem tako malo razmišljal, ker tvoje delo prej je bilo res analogno, ne? Iz tega vidika pred tablico in praviš, da uporabljaš tablico podobno kot risbo ne za skicirati, ampak za sestavljati, bi lahko rekli, mogoče bolj kot skicirati. Si razmišljal, da bi zdaj kombiniral tablico z temi, ki so na čakanju, pa da bi jih dal v vozu notri in potem na tem gor gradil recimo. In še podobno, zdaj, ko imaš tablico in ko se boš lotil deli z te tablice, ker imaš imel možnost tudi nekih bolj natančnih kompozicij, mogoče zaradi tega, ker ti omogoča toliko popravljanja in tako dalje, si razmišljal, da bi podobno kot Suzana Brborović izkoristil projektor pri delu novih del? Ali je to nekaj, kar te prav zmoti? Zadnje čase me vse manj stvari moti pri sliki. Se mi zdi, da sem ful odprt za marsikateri način ali pa sredstvo ali pa kakoli ne. Tako da je možno vse, ne. V bistvu hitro se naveličam starih stvari, nekih delam. In to je tudi prišlo do tega, da sem začel pa stvari drugače kemati, drugače gledati, druge stvari uporabljati, delati z njimi. Tako da je po mojem vse možno, ne. So pa isto stare stvari, kako sem rekel, ne, te stare in se notri uvedo te elemente iz tablice, ne. Bodo pa vsekakor tudi nove stvari nastale, ki bodo z tablice, sprintane pa bom pol na njih dalje delal, ne. A na podoben način, kot je bilo zdaj umestni, ko je bilo sprintan na ta sintetično platno? Tisto so bile stare slike, fotografirane pa sprintane, ne. Zdaj bom pa mogoče tudi, polovico naredil na tablico, pol bom pa dalje sliko, ne. Tako da različne kombinacije, ne. Tudi zdaj imam neke vpaci za kresijo pa vžigalco, vedno zamenjujem. Kresijo. Ja. Imam tudi nekaj takega za igre, ki mi je v bistvu zelo zanimivo to, ne, eno sliko peljati v različne strani. Aha, da bi tako bilo več različnih odvodov istega izhodišča mogoče. Ja. To me res zabava, ne, ker preveč možnosti in možnosti vidim, kam bi lahko ena stvar razvijal, ne, in se mi zdi cel čas že moje slikarstvo temelji na odzivanje, ne, na akciji in te jaz reagiram na nekaj. In te zopet gledam, pa opet reagiram, nenehno reagiram na nekaj, ne. Ker nimam danega, malo stvari imam danih, celih stvari, recimo od začetka do konca nimam skoraj nikoli pripravljenih stvari in pol se mi zdi, vedno se odzivam na nekaj in me to zabava. Tudi velikokrat se zgodi, ne, da kakšno sliko, ki je že bila kje razstavljena, zavedena tudi v kakšnem katalogu, da se pol čez kakšno leto, dve ti odločiš, da bi to mal do konca, da bi jo še delal, ne? Takih slik je mogoče 30%, ja. To je kar veliko, se ti ne zdi. Ne vem, a je v kakšnem smislu to sporno do mere, v smislu, da je recimo stvar zavedena v katalogu, pa potem v resnici ne obstaja več, ne? Pol je to drugo delo, ali ga ti razumeš kot isto delo, samo nadgrajeno? To je isto delo, ki je mogoče izboljšano ali pa tekom procesa uničeno. Ja, ne, ker v primeru, da je uničeno, pol tega zdaj kar ni, ne? No, tudi 30% od teh nadaljnih del pa jih komot zgubiš, ne. Kaj pa se zgodi bolj s temi deli? Je v bistvu nekaj vrste rizik, samo če te ena stvar ne pusti pri miru, pa jaz ne vidim problema, pa tudi nobenega težave, v bistvu je to kvečemo veselje, ne, da jo potisneš še dalje, če vidiš možnost, ne. Pa se ti zdi potem, da je kakšno delo sploh daj končano? Seveda. Ja? Ja. So valjda teh 70% ali 80% ne bi nikoli recimo pol delo dalje, ne. Si ne predstavljaš, da bi, ne vem, čez 10 let pa se mogoče vrnil? Pri dosti bi se lahko, pri večini pa vidiš, da ni potreba, ne. Čeprav bi se lahko vidiš, da ni potrebe, pa... To me je zanimalo. Ko čez 20 let bo retrospektiva in bodo pobrali iz nekih zbirk neke stare slike in bo Mitja tako, joj, a lahko to jaz kar imam? Ne, tu sem zelo previden, to ti ponavadi ne dam dalje, ki nisem zadovoljen, ki vidim, da bi še dalo kaj delati, ne. Teh ponavadi ne dajem pol dalje. Ne, ker ena dela so tako, res imaš tudi 10-letni razpon, ne, da od začetka do konca. Ve, kjer je dati zmrzniti. Ja, ampak v 10 letih tudi, če si nekaj rekel, to bo super in se
pač človek se razvije, lahko se spremisliš. Ne? Zato pravim, super, ne? Če si pač pripravljen, da res rečeš tistim, kako je in to je, fantastično, ne, v bistvu. Jaz nimam problema s tem, res ne. Pomislek pride, ne? Če nekdo reče, 30% stvari se mi ne zdi zaključeni. A ja, to. Ne, sej, razumem, pol čisto, tak proces traja. Ne, se to ne veš, to čas pokaže, ne. Čas pokaže in ne moreš reči nikoli zagotovo, ne. Ene stvari zdržijo, ene ne zdržijo, ne. Meni se zdi, da to isto pri pesnikih lahko, veš, ko vidiš pesem, pa premečeš dve besede in pol lepše zveni, zakaj ne bi zamenjal tiste dve besede, ne. Recimo, ne. Meni se to zdi vrhunsko, ne, da lahko to narediš, ne, in vidiš boljše, isto pesem hrani, samo jo daš še na večjo potenco, ne, in eno barvo delo je spremeniš. itak tvoje, Ja, se ti lahko delaš s tem, ne spremeniš dosti, veš, ti jo samo malo izostriš, neki tam, ki treba. To so lahko minimalni včasih, se ne spremeniš pol slike ali pa. Še včasih tudi ne, pa če jo zgubiš, pa zgubiš kaj. Imela sem v mislih mogoče bolj tiste slike, kjer sem jaz recimo opazila, da je bila na večjih razstavah, pa da pa pol jaz nisem vedela, a gledam isto sliko, ki je bila naknadno dodelana, ali gre za sam zelo podobno sliko, pa je to zdaj druga slika, ne, pa pol greš gledati, veš, na, zmišljam si tvojo spletno stran, pa si tako, aha, naslov je isti, klej kar en drug človek zraven, barva je malo drugačna. Ja, ampak tako veš, ko sem kot gledalec, če redno spremljaš, ne, je lahko ali taka zelo simpatična igra, ne. Mene je takrat prvič sem bila kar tako, ker ne veš več, a se ti malo blede ali ne. Veš kaj, se ne identificiram z mojimi stvarmi. Eni se zelo identificirajo s tem, kaj delajo in kako delajo in s tem, ne. Jaz se s tem ne identificiram in mi je totalno vseeno za njih in za cel proces. Dokler res niso končane, je možno vse žim. Jaz ne ravnam z njimi kot z vato, da bi jih nosil z rokavicami, recimo, ali pa lepo dela z njimi, ne. Mislim, nek proces, ki je zelo odprt in ki pokaže neko trenutno stanje moje, ne, nisem pa to jaz, ali kako bi temu rekel, veš. Ne identificiram se z njimi in v vsakem trenutku gledam, kje jo mogoče lahko spravim še za korak dlje ali pa drugače, ali pa treba bolj gledati živo na te stvari, ne. Mogoče bi jaz rekel, da je tukaj stvar na kuratorjih, da bi dopisali zraven, da gre za revizijo 1, revizijo 2, revizijo 3. Vse delo isto, ampak. Ja, mogoče v primeru, če kurator to ve. Ne. Ok, se zdaj ne vem, kakšne nujno so prakse, ne vem, ljubljanskih kuratorjev, ne, ampak v primeru, zdaj si čisto izmišljujem, če Mitja pač prinese nabor 20 slik in ne pove, da je ta slika 5-krat predelana, ker kot je rekel, mu to ni. Ampak dobro, no, če si ti dobila ven, pa ne kuriraš njegove razstave, pa veš, da so stvari drugačne, mislim, da bi pa kurator vsaj to. Pa če je to sploh problem? Ja, ne, saj samo tako, ampak veš to, kaj ti praviš, Jernej, preveč upanja podajaš ti v te kuratorje, ki v veliki meri nastopajo zgolj kot samo galeristi, ki bodo pač sam vrgli neke slike na steno, ne. V nekih primerih, se veš, da podnapisi niso v resnici redna praksa zdaj več, ne? Ja, ampak sej kurator bi mogel poskrbeti, da se da razstava. Veliko razstav tudi sploh nima kuratorja, ne? Ja. Še posebej mogoče za kakšne samostojne slikarske, ker se mi zdi, da za slikarske razstave je zdaj vedno bolj značilno, da pa, pač to je najnovejša serija, dajmo to lepo postaviti, da zgleda, to lahko naredi umetnik konec koncev tudi sam, je pogosto praksa, ne, tako da, ali pa recimo mogoče je strani umetnika in kuratorja zaželjeno, da teh podnapisov ni, se to je tudi en od prijemov, ki se ga lahko ti lotiš, ne, se nikjer ni pravilo, da moraš ti to narediti, ne, tako da do te mere je stvar zelo odprta. Ja, ampak ne vem, meni se vsem zdi, da če se nekdo spravi delati razstavo in če ima kuratorja zraven, da bi ta človek mogel vsaj svoj due diligence narediti. In kaj bi on naredil? Mislim, ne, pač recimo v tem primeru, ko so taki podnapisi, ne, ker recimo ker je lahko gledalec zmeden, ker ne ve, a se gre za isto delo, ne, bi lahko kurator enostavno neprosto napisal v podnapisu zraven, da gre za revizijo 2. Aha, da je bila že razstavljena tam, takrat zgledala tako. Ja, mislim, pač to so stvari, ki so obrazstavne, ne. Sej to gre za pozornega gledalca, ki mogoče pozna, pa rabi še kakšen podatek več. Sej to je tudi stvar neke arhivistike, bi lahko rekli, oziroma neke
strokovnega dela ob razstavi, v katalogu. Če si ti nek raziskovalec ali pa kritik, so ti take stvari zelo pomembne. Mogoče bi to posthumno delali. To bo pol takrat bolj zanimivo kot zdaj. Ja, to je pa to je pa problem odnosa. Samo mogoče, a veš, kakšne te stvari se bodo tudi zgubile, ne? Vse to so, veš, kakšne tehnike stvari. Zato pravim, da je še toliko bolj pomembno, da bi to nekdo naredil spotoma, ne da, ker se pol ne zgubijo, ker to recimo ostane zavedeno v katalogu in ko gre nekdo nazaj pogledat, to je bilo že enkrat prej narejeno oziroma razstavljeno in pol gre poiskat, kje je bila ta druga razstava, dobi ven, to je pa zgledalo tako takrat. Ja, v redu, ne. Škaj to bo nekdo diplomsko naredil in bo ful hudo. In bo hudo. In bodo rekli, gled, takrat je bila boljša kot polk danes. Ne, ker to je pol tudi vprašanje, ne, kako narediti in vzpostaviti razstavo. Ne. Sej za to razstavo v mestni galeriji so tudi bile kritike, da recimo čist na začetku, ne, za te slike, ko smo prej omenili, ko so v bistvu bile fotografija originala je bila naprintana na to sintetično platno in pol so gor je bilo narejeno novo delo naknadno še gor, je v podnapisih pri vseh slikah pisal olje in akrilna platno. Ne. In recimo prišlo do zmede, ker so ljudje videli, da gre za print. In vsaj na nekaterih slikah se je res ful videlo, da je print. Nekaj lepljenega je bilo gor. Ja, ampak ful se je videlo, da je print, zato ker je pač nekje ni bilo ful preslikan. Ne? In zdaj, naprimer, nekoga, ki je ful picajzlast, pa malo zoprn, pa tečen, tako kot sem jaz, sem bila tako, ja pa to ni olje in akrilna print na platno, če vidim, da je print. In pol na neki točki se je, dovolj ljudi ali pa sam en je to na glas povedal in so pol zamenjali to, ne. Ker jaz se tudi spomnim, ko sem bila na vodstvu pri tebi, Mitja, ko si ti tako malo sproti na vrgu, ne, ja, to je na print, je folk čez ven padel, kako na print, kakšen print, kaj to pomeni, da je print, kako to misliš, prosim razloži detaljno, ker zdaj smo vsi zmedeni, ker smo mislili, da je to proper slika, ne. Tako da, ne, take stvari, odvisno od publike, ne, jaz razumem, če ti delaš razstavo za obično laično publiko, bam, to bo šlo čez, ampak glede na to, da se hočemo neko resno stvariti, bo vedno nekdo, ki se bo pač zapičal v neke take malenkosti. Zelo enostavno se to reši. Lahko bi napisali, tako kot se piše v angleščini, oil on canvas and mixed media. In bi napisali olje na platnu in mešana tehnika. Čau. Ne, sem to tudi napovedal, kaj, ne. Veš, kaj gre se? Zato jaz sem to Sarjevalu dal te vse podatke in napisal olje na print. In polje Sarjeval, mislim, da to ven spustil, da ne bi to izgledalo preveč čipne. Pa so mogli pa... Jaz tega nisem vedel, tudi Marko ne. Ko smo mi da to videla pol tam, bi se to je ven, to sem jaz kome opazil, ker valjda podnapisal, pa tega nisem bral, ko je se katalog delal in sem jaz zopet pač dal podatke in za v katalog olje na print. Te pa mi Sarjeval tudi piše, veš, če bi pa to ven vrgli, da ne bi pač čip izgledalo, da pač delamo na printe, pa to ne. Pa se rekel, valjda, da ne, ker nič ne skrivamo v tem, ne. To je tudi namen in vse je bilo nareto za to, da bo to tako, ne. To je namerno, to midva ne skrivamo, ne. In tako, da bi se to ni od naj bilo odvzeto, ne. Midva to ne skrivamo, ne. Midva to nismo skrivala in celo meni se zdi, da mi to smo izpostavila, ne pa to skrila, ne. Jaz smo to hotela, da je print in pol potisnite z minimalnimi sredstvi vsako sliko recimo v drugo smer, ne. Če bi imela še več časa, bi še jih več naredila istih in bi jih bolj drzno še, ker bi pač še bolj eksperimentirala, da sem pač bila omejena s časom, bi še jih bolj drzno pač potisnila nekam, ne. Je pa to namen, da tudi dosti tega, kaj je bilo sprintanega, ostane, ne. Je kar zanimivo, ja, kako se tukaj zdaj kaže ta malo starokopitni elitizem, kako mora biti slika, samo slika in nič drugega. Vse to smo že s pop artom imeli, ker smo imeli tiste mešane tehnike, pa je to že toliko let nazaj. Pa vse to ni več manj vredno ali kaj manj kot slika. Mislim, ne bi se pričakoval to od Sarjeva. Mene to tudi presenetilo. Samo hotel je pač nekako zavarovati, da ne bi ni vedel, kako bo se reagiralo, kako bo se delovalo na tomu. Ne vem, kako to, ne. In zakaj tako, samo meni se to pač zdelo, to je super, da se spostavi, ne. Se izglih zato, ker v tem primeru je potem mogoče izpadlo, kot da mogoče Sarjeval nevede podcenjuje gledalca v smislu, da kot da mi ne bomo opazili, da je podloga
in tip platna drugačen, ne? Kar je na enih delih bilo zelo očitno. Ne? In potem, ko tega ni bilo napisanega spodaj, je prej izpadel, kot da se skriva, kot če bi pa sam pisal že od začetka, kaj je. Ne? Ja, povej. Ne, Sarival je bil moj profesor, da se ga spomnim še s predavanj. Tudi moj profesor ja, je bil. Je ful fajn človek in vse, ampak tudi ko spomnim se, da je bil zelo odprt, tako da me res preseneča, kaj je tisto, kar je v to gnalo. Ne? Vse mogoče pa je tudi k njemu nekdo drug prišel s to idejo, da bi bilo treba to narediti. Ja, ne vem, nikoli ne pač veš. tako zanimivo. Ja, meni danes sem sploh z vsemi stvarmi, ki se razstavljajo na bienalih in dokumentah in tako dalje, sploh zdaj mogoče s tem zadnjim bienalom, ki je bil, res ne vem, zakaj bi se sploh tega branili, kakorkoli, ker če pomislimo, kaj vse je bilo na bienalu, predstavljajo kot enakovredno, pa je bilo en kup stvari, ki niso bila klasično slikarska, pa je bil mogoče eden bolj slikarskih bienalov v zadnjih letih. Mislim, moraš vseeno upoštevati, da v mestno galerijo najverjetneje pride največje število ljudi, ki spremljajo sodobno umetnost v Ljubljani in Sloveniji, plus da je bila s tem, ko je bila v bistvu razstava dosti dobro pokrita in s tem, da so jo povezali z bienalom preko Jakšeta in da gre za pač dva starejša, zdaj poslušalci, jaz delam une zajčke, slikarja, dobro priznana, že utečena v slovenski opus, bla, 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 da bi mogoče, vsaj kakor se jaz spomnim iz vodstv, da ljudi je malo zbegal ta print. Sej pol, ko jim je bila stvar razložena, je bilo vse okej, a ne? Yeah. Sam pač predtem, se ne vejo vsi, da se te printi mogoče delajo. Pa šlo tukaj ravno to za racionalizacijo publike, ki so jo pričakovali. Tudi to je možno. Jaz bi mogoče še eno temo načel čistko pri opazovanju tvojih del in sploh zdaj s to komentarjem od te tablice. Res, da si omenil, da delaš na tablici z nekimi osnovnimi orodji, tako slepam, da ne delaš digital paintingov ali pa mogoče nisi niti probal. Ne, nisem te hotel vprašati, če boš delal digital paintinge. Zanima me, kako to, da vsaj nisem zasledil, da bi se kdaj ukvarjal z ilustracijo. Z ilustracijo pa se namerno ne ukvarjam, ker se mi zdi kot slikariti ilustracija, se mi zdi prej lahko škode. Čeprav se tudi da zgoditi, da pa ti ene stvari novo odpre. Meni se zdi tako, jaz prihajam z malo bolj sodobne šole in zame slikarstvo, ilustracijo, vse to pade malo pod isti koš po svoje, v smislu, pač vse je kvalitetno, vse je lahko dobro, nimam pa neke te, da bi bilo kaj bolj ali kaj manj vredno. In se mi zdi, da, ne vem, jaz bi lahko tebe pričakoval, sodeč po tem, kar delaš, kakšne zelo kvalitetne ilustracije, stvari, tudi kaj, kar bi marsikakšno zadevo v slovenski krajini od otroške do odrasle stvari zelo obogatilo. Ja, verjamem, potem kaj se nikoli ne videl. Veš kaj, niti se ne trudim, niti se ne rinem k temu, da bi ilustracije delal, ne. Ker se mi zdi prvič to ti zelo dosti časa zame, ne. Drugič, nimam tistega veselja, da bi ilustriral nekaj, ne. Ja, čisto fair, ne, sem pač tako, jaz sem razmišljal tako, seveda, če slikaš ne doma na platnu, da pač zdaj ne bo šel iz tega delati ilustracije, ampak zdaj, ko imaš pa enkrat tablico v roke, ki pa karkoli narediš, ne glede kako izgleda, lahko izkoristiš kot ilustracijo, ne. Je pač ta korak zdaj drastično bližji, ne. Do mene ni prišel, da bi mu nekaj ilustriral, ne. Če bi en prišel, bi mu verjetno, če bi me zanimala tema, pa da bi jaz to videl, kaj je. Bi se sam ilustriral Cmokauzer in Ušperna dolgo nazaj. In od takrat nazaj, od takrat dalje je uporabil iz risbic oziroma iz zvezkov par ilustracij, par risbic na ilustracij Aleš Šteger v knjige. In to pa je bilo vse. In tiste izkušnje takrat? Mislim, jaz nisem za Aleša delal posebej to, ne. Ja, ne, mislim, tista ilustracija. Tista ilustracija pa sem je bilo super, ne. Jaz sem probal netipično malo ilustrirati, ne. Ne direktno. Meni se zdi, da ti bi lahko črpal zdaj za ilustracijo, sploh kar vse dan danes ne bi bilo težko, ne, samo ne silim se v to, ne priporočam se, ne iščem tega, ne, in se mi zdi, se prej nazaj držim kot zraven temu, ne. Tako da nič ne pogrešam za to, ker imam svojega nekega dela, kaj bi rajši naredil, kot recimo kaj ilustriral. Niti pa mi tako ne teče, da bi pa mogel zdaj za eksistenco iskati za recimo, ne.
Tako da mi je v bistvu čisto redo. Ker tako se mi zdi mogoče tudi, če sem malo razširim to v resnici, da je veliko slikarjev in slikark pri nas, ki se poleg dejanskega slikanja ukvarjajo še, z ilustracijo, pol pa bodi si animacijo, grafičnim oblikovanjem, glasbo, scenografijo, dizajnom za modo, za milijon drugih stvari, ne. Seveda je tudi kar nekaj takih, ki pa pač ostajajo zgolj v nekem slikarskem toku, ne. In se mi zdi, da na neki točki to vzpostavi dve skupini ljudi, ki pač, jim dogajajo še druge stvari in enim, ki dogaja samo slikarstvo. In zdaj meni se zdi, da zaenkrat vsaj, ne, Mitji tebi dogaja predvsem samo slikarstvo in tudi na način, kako ti gradiš sliko in kako jo razumeš in kaj iščeš v njej, v resnici nima nujno toliko skupnega z nečim, kar ima ilustracija. Bi rekel tako, Zdaj tudi... Zanimivo, ne? Zdaj bom pa jaz bil samo tako za tak mentalno vajo obrnil na glavo to ilustracijo in odnos do, ne vem, recimo besedila, recimo. Ponavadi ilustriraš nekaj, ki se nanaša na besedilo. Jaz, ko gledam tvoje slike, jaz mislim, da bi najdel dovolj izhodišč za vsaj en par zgodb. Sigurno. Ki bi pač pasalo zraven tako fantastično, da bi ilustriralo nekaj, kar pač tudi ne moreš obesediti. Jaz bi rekel, moje slike so zelo pripovedne. Vsaj so dosti bolj kot postajajo. In bi rekel, da sem zelo blizu temu ilustrativnemu pristopu bil. In mogoče me to zato tudi toliko ne privlači, ker se hočem pomakniti nekam drugam. To bi pa me mogoče vezalo ali pa bremzalo ali pa kaj tem. Ne vem, nima tiste potrebe. Verjetno bi tudi ta pristop, ti verjetno črpaš te tvoje izhodišča za slike iz čisto nekaj drugega. Tam si pa zaklenjen v neko okvir. Pa se včasih je to še lažje pol, ne? Če si zaklenjen. Ja, včasih še to dosti lažje. Imaš ti neko predispozicijo in se vežeš na tisto in je to, ne. Samo ne vem, prišlo tako, ne, da mi ni bilo treba iskati, mene niso iskali in je samo po sebi tako, ne. Če bi verjetno padel nek tok notri, tako da bi te skozi sprašavali, ne. Ja, bi verjetno. Pazi, zdaj, čez 2 tedna, ko gre tole. Pograbo, boljše, da ne, ker bom rekel ne hvala. Ne klicati Mitje za ilustracije, prosim. To je zdaj ta reverse psychology. Antireklama. Veš, kaj imam jaz vprašanje? Prej, ko smo govorili, pa si omenil, da imaš pač neke slike v glavi in razmišljaš, kako bi jih lahko dalje razvil, naprej potisnil in tako. Kvantitativno, koliko je ta kapaciteta? Koliko slik imaš ti naenkrat zdaj v glavi, ki jih vsaj v glavi aktivno delaš in razmišljaš o njih? Ker ti si izredno plodovit slikar, veliko slikaš, tudi neko to etiko dela imaš, da res zelo greš kakor v službo, greš, slikaš, če se le da, čim več. In zdaj teh slik je ful na neki točki, ne? Še posebej, če se lotevaš kakšnih manjših formatov, ne? Ti se mogoče malo hitreje škopičijo. Kako je zdaj to imeti 20 plus slik v glavi in kar skozi malo razmišljati o njih? Zdaj sem na srečo na tablici, ne. Aha, potem jih daš v mapco in pol malo lahko pozabiš. Ja, in pol vsake toliko časa pogledaš. Sam to pa je pol, ker tam pol delaš dalje, ne pa na sliki dejansko, ne, so tam. Zdaj trenutno je v palce 1, 2, 3, 4, 5 slik samo, ker so večina pol so se zaključile, ki so šle v kurno, ne. Ja, pa non-stop pol razmišljaš, kak bi se to kaj so zdaj v tisti notri, ne, kak bi prišel do realizacije tistih, ne. In kako bi se loto, ne. To pa je nov problem, ne. Ali delno sprojecirati gor, sigurno ne vsega, če bi sprojeciral, me pol na konci niti ne bi rad, da je obremenjeno s projektorom, tako kak imaš recimo marsikjerega slikarja, ki dela s projektorom, ga projektor bremeni, ne, vidiš poreklo, recimo to, kaj sem pa jaz nekaj probo projecirati, pa hočem izstopiti iz tega pol, da je tisti proces nadvlada projektor, ne. Še vseeno, da je pol proces tisti, ki gre čez projektor, ne. Če ga že uporabljam, ne, ali pa če sem ga uporabljal. Ja, to. A ta projektor imaš doma ali ga imaš v ateljeju? To imam ga doma, samo je pa zelo slabe resolucije, tako da karkoli gor dam je že na pixelano, tako da
Je res samo za oporo. V bistvu je bolj samo za prenašanje kompozicij, kot pa kaj drugega. Ne. V bistvu me to zanima, prenos same kompozicije, da sploh ne zgubljam časa. Ne. V bistvu načeloma jaz zelo hitro slikam, ne slikam toliko dosti, ne. V bistvu hitro slikam, ne, ker nočem biti počasen, hočem, da me proces prehiti, ne. Da ne razmišljam toliko, ko delam, ampak da me proces prehiti. Ja. Ampak je pa tako, da delaš redno, ne? Zdaj enkrat si mi razlagal, da greš res... Ja, probam delati redno, če se da. Ja. Ni nekaj, da bi delo vključevalo oziroma bilo pogojeno z nekim navdihom, ki se mora zgoditi in pol včasih se pač ne zgodi. Navdih se sproti dogaja, ne. To ne moreš čakati na nič takega. Ne. To je proces, ko padeš not in pol se dogajajo stvari, ne, izven vsega tega. Ne. A te nove slike, zdaj recimo, ko so v Ekurni, ko so teh večjih formatov, so nastale torej, v domačem ateljeju ali v temu na Metelkovi? Ker ta Metelkova čisto prostorsko ne bi šlo tole čisto. Bi šlo, je že šlo, samo tam bi hitro zabasal to, ne, pa ne morem toliko stvari delati. Zdaj delam to na barju, tam, ki sem trenutno, in tam je garaža in je veliko dvorišče in tam si jih zložim na tla in pol je dosti lažje in dosti hitreje to možno. Ne. Na Metelko je škoda, tam na platno položim na tla in lahko grem domov. Ne morem nič dalje delati. Ne. Če pač to zahteva proces ali pa neki učinek, ki hočeš, da je. Tam pa je pol se lahko več tega zvrsti in je dosti lažje pol. Ne. Garaža je v bistvu dosti mala, samo dvorišče je veliko, tako da se lahko to privošči. V lepem vremenu. Ja. Ja, to sem glih prej Jerneju razlagala, da si tudi ti improvizoriš savno sestavil. Skupna točka, če ne drugega savne. Jaz sem nekaj let živel na Finskem, tako da sem se dosti navadil savne. Si bil gore? Ja. In ziher so kurili savno, niso imeli na elektriko, ne? Zelo različno, vse je bilo. Ja. Pač ni, da ni. Čeprav, če se pogovarjati s kakšnimi mislim, ti imaš, vsi Finci so navdušeni nad savno, vsi Finci bojo hodili v savno skozi. Praktično ne mogoče, da bi koga spoznal, da ne. Ja. Imaš pa res navdušence, na polno, ki hodijo potem tudi na izlete in to, in se spomnim, ker sem se pogovarjal z enim. To je, mislim, da bilo, ko sem bil celo mogoče da prvič na Finskem, ker sem šel še preden sem se preselil. In smo bili v eni javni savni, tam eni od teh parih, ki je tako bolj v Helsinkih. In sem se pogovarjal z enim gospodom, ki je ful rad razlagal vse in tako. In mi je razlagal, kako je ful dobre savne in da on je hodil tam v Estonijo in da tam imajo te neke dimne savne, ki so nekaj posebnega, ker to se zakuri enkrat na 140 in to je tako pod zemljo in potem se počaka, da se malo hladi in pol se gre noter in to potem pač se ne kuri več, ampak je pač tista temperatura. In pol, ko sem se pa enkrat pogovarjal z nekom iz Finske, da sem se o tem in sem tega človeka opisal, sem rekel, saj ta gospod je na nekem dokumentarcu o savnah. In sem je tako, moram še pogledati dokumentarca, ampak ja, tam so kar navdušeni in imajo vse. Bolj kot pomembno, kakšna je savna, je, da je savna. Ne bom pozabil tega, da na tisti eni ladji, ki smo bili enkrat od nekega gospoda, ki je živel tam, na svojem ladji, ki je bila stanovanje, imel 3 savne. Jaz sem gledal en dokumentarec, ko sem bil v Leipzigi in se je dogajal v različnih savnah. In notri so sedeli moški in so si govorili neke emocionalne probleme. Netipičen dialog o svojih problemih, pač, ki ima takrat en družinski ali pa kaj takega. In vse se dogajalo v različnih savnah, 10 različnih dialogov v različnih savnah in takrat sem videl, s česa vse možno narediti savno. Savne so bile narejene v telefonski govorilnici, v starem zapuščenem avtu. In ni, da ni vsega lahko narediš savno, če hočeš, če imaš idejo. Na mojem faksu je bila iz gondole narejena. No, z gondole, vidiš, vsega lahko narediš savno. In vse so bile pa tudi zanadrvane, tako da za elektriko savno, mislim, da na elektriko ne, to je bolj evropska marketinška moje
poteza, ne, gori se vse večina, kaj si ne zgledal, večina kuriči, se le da. To se tudi električni gor, je pač bolj praktično, samo zaradi tega. No, to tako na podeželji večina. Ni pa infrared sound, teh pa zihar. Teh pa zihar ni. Ne, to pa... Ja. Odor, če so v bloki, pa nekaj v kleti, verjetno ne kurijo, ne, da dimijo pa to, ne. Sem to, kaj je bilo v naturi, pa vse večina kurijo. V naturi pa ponovadi, tudi zato, ker recimo na Finskem, ko imajo te, tako kot Rusi reče temu dača, Finci reče temu kesamoki, to je pač taka početniška hiša, to je ponovadi nekje v naravi, brez kanalizacije, brez vode, brez tako zelo preprosto, ponovadi imaš zunaj neko latrino, pa seveda tudi sauna, tako narejena. Na Finskem je kar simpatično to, da imaš v vsakem bloku v kleti ali pa na podstrešju ponovadi sauno, čeprav eno obdobje je bilo, ko si imel pač kar v stanovanju v bloku, vsak svojo. Jaz sem prvi mesec, kaj sem bil tu, sem mogel sauno narediti, pripraviti na zimo. Povej malo več o tej sauni, ker to... Je na koleščkih, ker nisem vedel, kje bom jo postavil, ne se rekel, bom jo naredil koleščke, da te lahko po parceli pomikam, da bolj vidim, kje bo sploh pristala. Ne. Veste, je narejena na eni USB plošči, 2 cm, USB plošča, to je 2 metra krat meter. To je v bistvu tloris savne in na to sem pol zgradil, kad višina je mogoče 1,90 m in tako kocko na tloris 2 metra krat meter plošča in je zelo tanka, mora v bistvu biti 5 cm ali pa 4 cm, koliko so ti štafelečke, ne? Aha, v bistvu konstrukcijo moraš narediti, ne? Tako ko gradijo Američani, tako imaš tiste 2x4 pa 4x4. Verjetno, ja. V bistvu najmanjše to je, koliko so pač možni, da naredim konstrukcijo, da je čim lažje, da lahko vlečem, ne? In če bi možno bilo še tanjšo narediti, bi naredil še tanjšo, samo verjetno bi se majala cela, ne? Pol si pa dal kaj? Ja, pol sem pa dal samo letvice. Od notri so ti lesene opaš, ali kako se mu reče, ne? Ladijski potnik. Ladijski potnik, to je z Bauhausa, pol 2 cm izolacija trda, zunaj pa najtanjša USB-ka, ne vem koliko je, centimeter ali koliko. Ja, nekaj takega, najtanjša. In pol sem pribil z offset ploščami, ki se tiska tistimi aluminijem tanki razvaljeni, da ne gre dež gor, da je zopet ohranjam čim lažje. Fantastično. S tem sem ubil in izgleda kot neka taka vesoljska plovila. In okence gori in vratca, ne? Vratca. Kaj eno ležišče, 2? Ja, eno je 2-metrno. Vse je treba vedeti. Eno ležišče. V bistvu smo 3 močni že bili notri, tako da za 3 osebe je komod. To je super, je fantastično. Ja. Jaz sem bil že v zelo različnih stvareh, tudi v nekih čudnih kolibah, ker se lahko 4 so se komi usedeli noter. No in prek ceste je en izvir velik, in tam je malo razširjeno in po savni greš ležati tja noter. Vizir. Jaz sem zdaj, ker ko bi se rekel, tako malo ljubosumen. Verjamem. Gremo naprej zdaj od te savne, lahko se pol še vidva o teh savnah. Prej, ko si glih ta Leipzig omenil. Zdaj to je že kar nekaj let nazaj, ko si ti delal redno bolj v Leipzigu. Mogoče, če bi lahko o tem v Leipzigu kaj in pa na neki točki je bilo to mesto razumljeno kot zelo umetnikom prijazno. Zdaj ne vem, kakšna je situacija, mogoče zdaj verjetno tudi manj idealna kot nekoč. Ampak, če bi recimo mogel primerjati situacijo, ko si ti bil v Leipzigu, pa zdaj s to v Ljubljani, v smislu ustvarjalca, ki dela v mestu, ki ne vem, ki potrebuje prostor, potrebuje atelje. Kakšni se ti zdijo, da so te pogoji v Ljubljani zdaj za nekoga, ki ustvarja na tak način kot ti? In kako bi to primerjal z Leipzigom? Jaz sem v Leipzig prišel prvič 2009-2010 za pol leta in takrat še je bilo to res dost prazno mesto. Nenaseljeno od zahoda, od zahodne Nemčije. Pol pa je to vedno, ko sem prišel znova, ne. Zdaj do 2020, ko sem bil zadnjo, je pa to res čisto drugo mesto. Večina teh stavb pokupljenih, praznih, ni večina vse. Pa še več tiste male parkice, ki so tam hočejo pozidati. Zdaj v bistvu se to spremenilo v 10 letih drastično, tako da
me v bistvu več toliko ne zanima, ker se klima mesta zelo spremenila in je zelo podobna vsem zahodnim nemškim mestom, ne, in je izgubilo tisto vzhodno ali pa neko vibro, ki je imelo predne. Tako da postaja tudi vse dražje. V bistvu eno tipično nemško mesto postaja, ne. Ja, se je zdaj bilo dolgo leta, so se ljudje selili gor in pol je pa kar zamrla to seljenje, tudi Slovencev, pač, ki so hodili v Leipzig, se mi zdi, da zdaj sploh ne več slišiš nobenega, da bi bil več zainteresiran niti. Ne, ker se je tisto zgubilo in tisto se je podrlo, kaj je bilo blih zanimivo, ne. Zato je bilo res fantastično, ko sem jaz prišel prvič gor, to so velike ceste, velike stare stavbe, velike ulice. To je bilo, ko si hodil med tednom po teh ulicah, si mislil, da je nedelja, ne. Nikjer nikogar, prazno, malo ljudi, to je res, ko bilo mesto skoraj duhov. To govorim o okolici, ne centru, ne centru mesta, ker center je dosti nov. Malo izven centra, ne, je fantastično. Ker meni je vleklo gor predvsem ta Špineraj, ker sem pač tam se navezal z to, ki ima to rezidenco, smo se dobro spoznala, pa me v bistvu vedno, ko se je pojavil prazna luknja, ne, me poklicala in jaz sem v bistvu skakoval v prazno mesto, ko se je sprostilo, ne, tako da nisem plačeval toliko najemnine, kot bi sicer, ne. In pol sem v bistvu vedno znova hodil gor, ne. Tako da si vsakič imel nek drug atelje. V bistvu je to isto nadstropje, ista rezidenca, samo so tam 5 ateljejev in sem res bil, ja, vedno, nisem vedel, v kjer atelje prijem, samo so vsi dosti podobni, tako da okoli 90 kvadratov imajo, tam spiš notri, jaz sem si pol naredil. V bistvu nekaj vrste šotor pri okni, ker sem delal s terpentinom, ne, in da pol ne spiš v tistem, ne, da imaš neko šotor v ateljeji, nekaj vrste tako plastično, neki šelterja in sobico v halici, ne. Da je primerno za bivanje ali pa za spanje tam, drugače pa je to super, ne. Veliki plac osvobaja, ne. To je pri nas veliki problem, ne. Ja, 90 kvadratov se sliši kar nepredstavljivo. Plus, ne samo 90 kvadratov, to je atelje, pol pa še zunanji hodnik, ki povezuje vse atelje. Ponovadi ga ni nihče koristil in velike stene, tam pa je še enkrat 120 kvadratov, verjetno veliki hodnik in tam lahko, ko ješ, ko kuhaš, ko hodiš na WC, gledaš slike svoje, ko jih obešaš tam in preverjaš in je res kraljevsko. 190 kvadratov je že za flet v Sloveniji, vprašanje. Sem kle verjetno govorimo tudi o malo višjih stropovih, pa tako, ne. To so visoki stropi, 5 metrov. To je v bistvu tkalnica stara bila, ne. Mislim, to je tovarna, nekaj identičnega je verjetno tu Rok bil, samo tako kot Rok še eno 3 hale zraven. Jaz se Roga nekaj malo spomnim teh prostorov, se ne spomnim, da bi bil kakšen tako tako visok, mogoče stropi niso. Mislim, ne tako visok, ma tudi, da bi bil kakšen prostor res tako, da bi bil namenjen temu. Vem, da je bil tisti osrednji prostor, ker so se stvari dogajale, bil kar prostoren, samo tam tisto je bilo namenjeno za dogodke, tisti samo Rok, ki je bil zraven, je bil prav pajzel v bistvu. Ksenija Čerče, ona je imela tam zelo lep plac, ne. Zelo veliki, samo nažalost samo eno steno, ker je levo desno imela okna, ne. Samo vseeno, redke so imeli tam pač poskrbljene place, ne, samo tega po moje niti več za nebo pa. Se mi zdi, tak plac je tu v Ljubljani zelo težko imeti, ne, kaj pa ti dajo iz mesta, to ne, to so pa zopet celice, ne. To niso ateljeji. Čisto premajhne za neke take stvari, če bi hotel velike formate delati, ne moreš, ne. Pa ne samo velike formate, sploh da bi hotel normalno produkcijo delati, ne, da ti lahko razstavo gledaš še celo postavljeno, da ti lahko normalno delaš. Meni se zdi, jaz rabim veliki plac, ne, jaz rabim halo, eni mogoče ne rabijo toliko. Zdaj sem se spomnil, ker so jaz skozi razlagam, da na mojem koncu, ker sem jaz torej z Nove Gorice tam dol, ni pač prostorov za umetnike. Je pa bil tam en prostor v Šempetru, ki sva ga skozi si ogledvala, v bistvu industrijski coni, neka proindustrijska hala, po mojem, da je tisto enih 200, 250, mogoče 300 kvadratov, velik prostor, ki na eni strani bil tako pač sanski, ki je tista stara industrijski
podoba prav iz rdeče opeke in še take kovinska okna, tako da imaš občutek, da je neka, ne vem, iz 19. stoletja industrija. Na drugi strani je bil pač čist navadna fasada. Tako da na eni strani je bil prav privlačno, na drugi strani je bilo malo dolgočasno. In je bilo prazno dolgo časa. Od zadaj je bil parkiran od Art Circolo kombi. In zgleda, da zdaj, ko kar kaže, se je ta Art Circolo, ta plac dejansko prisvojil, oziroma mogoče so ga imeli že prej, ampak zdaj je noter dejansko urejen atelje za slikarje. In mislim, da ne vem koliko je, par ljudi mora tam delati. In je tak malo večji prostor. Super. Jaz sem bil nedavno v Italijanski Gorici. Ja? In tam pa, ko sem se vozil po tem mestu, je ogromno stavb zapuščenih, ogromno tudi takih velikih nekih tovarniških prostorov zapuščenih, se mi zdi. Stara Gorica, italijanska, ima totalen potencial, neverjeten potencial. Pa še enkrat cenejš, ko v Sloveniji vse, ne, tako da kjer ima možnost ne se seliti, ja. Poznaš te kakšnih te ljudi iz Nove Gorice, te slikarje z tega konca? Ne poznam. Ena prijateljica se tja selila, pa smo šla obiskati z ženo, tako da sem pol malo smotan kruzali okoli, pa se mi zdi Stara Gorica neverjeten potencial za take stvari, ja. Za dobiti veliki plac zelo godno, tako da pri nas pa pol tak. Ja, pri nas se pa škoda s stroški povezano, ne. Jaz sem se mogoče hotela dotakniti še slikarstva na splošno, medija kot tehnike in tako. Kakšna se ti zdi, da je usoda slikarstva in na kakšen način se je mogoče slikarstvo danes dolžno mogoče prilagajati neki sodobnosti ali pa še bolj v bistvu v smislu teh sodobnih sistemov, znotraj katerih deluje naprimer slovenska kulturna scena. Mislim tudi v smislu naprimer nekega konkuriranja, mogoče nekim drugim bolj pompoznim medijem, nekim odvodom, tako ne vem, neke konceptualne umetnosti ali pa neke raziskovalne sodobne umetnosti, naprimer to, kar je trenutno mogoče malo večji boom, neka zvočna participatornost, neki bolj glomazni projekti in to. Kje se zdaj slikarstvo pozicionira tukaj vmes? Kako ga ti vidiš, recimo, kot nekdo, ki se izključno res slikarstvom ukvarja, tako redno, profesionalno, življenjsko? Kaj se dogaja s sliko v Sloveniji danes? Meni se zdi, da bodo vedno večje fascinacije tega VR-ja, pa tridimenzionalne fascinacije bodo vedno močnejše, ne? Samo se mi zdi, eno je, kaj bo delalo na fascinaciji, na tem nekih dražljajih, ki smo pač vedno bolj hočemo in vedno bolj bomo odvisni od nekih močnejših dražljajev pa fascinacij. In to se mi zdi, se stopnjuje in s tem bo se še dosti bolj stopnjevalo kot do zdaj. Je slikarstvo na nek način dosti tak tihi medij, ne. Se mi zdi, ni tako agresivno, samo po drugi strani pa slikarstvo se vedno odziva na kaj prihaja, ne. Tudi neka zavest človeka, generacije se zelo spreminjajo in se avtomatsko tudi ta tih medij temu sledi in vsaka generacija ima neke svoje nove izzive. Se mi zdi, kaj je lepo pri slikarstvu, da je ena ta kontinuiteta izumov, notranjih struktur, na čem bazira slikarstvo, je zelo kompleksna. In ta kompleksnost tega tihega medija bo na nek način vedno fascinirala, do čim bodo ti, mislim, da bo predvsem s tem konkurirala tem močnim medijem, ne. Pa tudi se mi zdi, na nek način bo dolg čas samo biti v neki živi sliki ali pa v temne. Se mi zdi, da je to neke vrste kontrapol tistemu umirjenemu delu, ki bo tudi potreben. Se ne moreš samo divjati, ne. Se ne moreš samo kričati, biti, ne vem, kak aktiven ali pa ne moreš se s avtom samo voziti 150-200 km/h, recimo, ne. Ne moreš non-stop biti, ne moreš biti nekje tudi bolj v enem drugem modusu, ne samo v tem aktivnem, ne. Se mi zdi, da bo slikarstvo absolutno v tem preživelo še kjero fronto, ne. Tako da po mojem se ni bati za to, ne. Bude se pa tudi spreminjalo, ne. Bude se spreminjalo z
načini, ki jih drugi mediji izumljajo, ne, bodo se sigurno konkurirali notri. Tako da slika bo se nadgrajevala. Ene stvari bodo pa v sliki, se mi zdi, ostale in mislim, v tej kompleksnosti ne bo se pa delalo, ne, ali pa preprostosti, ne, zdaj različno, ne. Tako da... Mislim tudi v smislu, recimo zdaj, ne vem, neki novopečeni slikarji ali pa umetniki, ki recimo se odločijo, ne vem, za študij na Aloju ali pa da se bi mogoče s tem ukvarjali, da je danes ne stvar vstopati v to polje slikarstva, je ta vstop se dogaja na drugačni frekvenci, kot se je mogoče dogajal, ne vem, 40 let nazaj, ko je mogoče ne vem, učenje o slikarstvu, kaj je pomembno pri slikarstvu, zakaj je sploh slikarstvo bilo drugačno, kot je zdaj, ker je res vsega toliko. V smislu, kaj zdaj nam slikarstvo še lahko da, oziroma na kakšen način bi mogli tudi tisti, ki se odločijo, da bi bili slikarji, na kaj bi mogli biti pozorni oziroma biti bolj odprti, ne? Obstaja seveda možnost, da mi furamo slikarstvo na isti način in se mu prilagajamo sodobnosti na take načine, kot si jih mogoče ti zdaj omenil in skušal pojasniti, ali da bi že iz nekega izvora razlogov, zakaj se kdo sploh odloči, da bi mogoče slikal, da so že te izvorne misli v resnici lahko čist drugačne, kot so bile recimo za tebe, ko si se ti odločil, da bi pač rad slikal. Ne? Da so v bistvu vzgibi, razlogi čist drugačni, ker so pogojeni z nekim čist drugim časom, z nekimi drugimi orodji, z neko drugo miselnostjo in tudi z neko mogoče konkretnejšo in nažalost malo bolj negativno vpetost v ta sistem, ki vključuje status samozaposlenega v kulturi, pa iskanje ateljejev, pa prodaja mogoče kakšnih del, produkcijski stroški, slabe razstavnine, manjko galerij, bla, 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 take stvari. Kolikšen procent, ne vem, ljudi, ki se prav za slikarstvo odloči ali pa se s slikarstvom ukvarja, se loteva mogoče kakšnih takih bolj kompleksnih vprašanj, ki v resnici mogoče sploh nimajo toliko veze z dejanskim slikanjem, ampak vsemu, kar nekako paše zraven, če si ti slikar. Ker slikar biti ni enostavno zdaj, ne? Še posebej, če od tega želiš živeti in če hočeš, ne vem, preživljati svojo družino ali pa imeti otroke ali pa kaj tazga. Se mi zdi, da si ti študenti ali pa ki smo prihajali na akademijo, imaš prvo nek puls ali pa neko željo, nek potencial, ki bi rad proval ali pa živel. Ne? Se mi zdi, kot tak ti nimaš neke izoblikovane vsebine, kaj boš ti delal, ne, kaj tebe zanima. Ne. Ti moraš toliko tega predelati ali pa spoznati in pol šele nekako prideš do vsebine. Se mi zdi, da to sta zelo dve različni stvari. Ena je vsebina, eno pa je spoznavanje prav slikarskega medija pa razmišljanja, kaj je za tem vsem. Ne. Se mi zdi, če ti tudi vse to obvladaš, slikarski medij, pa imaš ne vem kako spoznanje o bistvi slikarstva, še ti to lahko sploh ni nujno, da ti to koristi, ker mogoče nimaš vsebine, kaj bi ti sploh slikal. Ne? Tako da sta to dve totalno različni stvari. Ne? Se mi zdi, je dostikrat na boljšem tisti, ki najde svojo vsebino, ni nujno, da je tako dober slikar, pa da ga tisto pol naprej vleče, ima neko istočnico, na čem graditi, ne? In ga pol tisti proces izoblikuje, ne, pa dalje peljene. Se mi zdi, so to dve lahko dost ločene stvari, ne, ni nujno, da se poklopite. Ne. Zdaj, na začetku se mi zdi pa tudi nujno, da si kot mlad artist ne delaš nekih stroškov, ne, ker vemo pa, da zdaj rabiš telefon, zdaj rabiš ne vem, računalnik, zdaj rabiš internet, teh stroškov mi nismo imeli. Ne. Zdaj rabiš, ne vem, kako stanovanje, mogoče rabiš avto, potrebe so dosti večje, kot smo jih mi imeli, ne? Da ti zadovoljiš vse te potrebe. Moraš verjetno nekaj pol delati in trošiš energijo in posledično verjetno nimaš toliko motivacije ali pa energije, da bi še sploh kaj naslikal. Tako da je zelo težko po mojem na nek način zdaj vztrajati ali pa delati to. Ne? Samo tako vsaka generacija verjetno ima svoje izzive pa preizkušnje, ne? To je
so čist bazične človeške preizkušnje, ki se zgodi verjetno samo po sebi neko sito. Eni odpadejo, drugi grejo dalje. Ni pravila, ni ključa, ni nekega sistema, ne. Kjer bo uspel, kjer ne bo. Ne. Zakaj se pa tebi zdi slikarstvo pomembno? Meni se zdi, da ima nek tak nevsiljiv puls, ki je povezan z neke vrste lepoto ali pa z nečim, kaj ima zmožnost, da te dotakne na tisti točki, kjer te malo katera stvar ne. Jaz bi tle dal še en tak provokativni intermed za temu. To je tudi ta konzumacija umetnosti dan danes. Zdaj slikarstvo ima za distribucijo velik problem. Ne? Če ga hočeš te doživeti v popolni obliki, ga moraš pač videti v živo. To je dejstvo. Medtem pa dan danes se stvari konzumirajo bolj in bolj spletno. Je pa tudi, ko smo se prej pogovarjali o tablici, so temu zmeri več digitalne umetnosti in tudi zmeri več mladih oziroma mlajših, niti ni nujno, da so toliko mladi, ki ustvarjajo digitalno slikarstvo ali pa kakršnokoli drugo obliko digitalnega upodabljanja. In zdaj, kaj je zdaj tle, kako razumeti slikarstvo v tem odnosu? Ker če na koncu večina konzumira te dotične slikarska dela digitalno, pol je original kar mal na strani. Ne? In zdaj, kakšno vlogo potem igra? Ja, saj niso nikoli vsi hodili v galerije. Ne? Vedno so en krog ljudi hodi v galerije pa hoče videti originalne. Vedno en krog ljudi hodi. Včasih sploh nisi mogel videti, niti reprodukcije, če nisi šel. Ja, zdaj pa lahko. Ja, zdaj pa lahko vidiš. Ja. Zdaj se mi zdi, dosti slik je tudi takih, ki boljše izgledajo na reprodukciji kot na originalu. Ne. Imaš tudi v Sloveniji, imaš slikare, ki vidiš sliko na računalniku, pa rečeš, wow, to je hudo, ne, pol pa viš original, pa te malo pusti hladnega. Ne. Tudi to se dogaja. Ne rečem, da ni. Potem nekaj smo se pogovarjali, zakaj slikarstvo pomembno, se človek vpraša v tem okviru. Ne. Ja, se tudi, če je na koncu pristane na digitalnem, pa če dotakne enega, ne, ali pa tisti krog ljudi, pa tam gre dalje, ne, je tudi nekak misija tega izpolnjena, ne, samo ker so pa ljudje, ki bodo hoteli tudi stvari v živo videti, ne. Pa ima s to njeno materialnost, pa se to tudi ne bo se izkoreninilo, ne, tudi če bo... Mislim, meni je iskreno ne skrbi, da bi slikarstvo izumrlo, zato ker če je preživelo že en kup takih pretresov, ki bi rekel, zdaj pa slikarstva ne rabim več, pa se je potem na koncu prerodilo še kaj boljšega v resnici. Veš, kje bi mogoče izumrlo, če bi se mi preselili, če bi se človeštvo preselilo v te vesoljske ladje na nekam gor, veš, na vesolje. Ne. Pa jaz nisem čez prepričan. Po moje tam ne bi folk sliko, ne bi sliko fizično, veš, tam ne vem, kdo bi barve delal, kdo bi terpentine delal, veš. Veš, tam bi mogoče na tablice delali. Mogoče bi najdel kakšen drug. Ja, ne vem, čisto možno, veš, ne. Mogoče bi iz kakšnega, ne vem, jaz sem si prav predstavljal, da bi, veš, kako se naredi lepilo iz moke in vode, mogoče bi kaj v tej smeri. Kaj bi reciklirali pol, ne. Mogoče bi z glino delali, tisto lahko recikliraš, veš, narediš vazico, pa pol prodreš, pa opet vazico, pa podreš. Mogoče še en medklic k temu. In ravno spet to kopiranje in podvajanje in v bistvu reprodukcija. Ne vem, koliko ti poznaš ta v Shenzhenu, ki imajo te farme slikarske, ki delajo reprodukcije ali pa slike po naročilu. In to so v bistvu po cela, to je, ko smo se pogovarjali o ateljejih in o umetnosti. To, kar imajo v Shenzhenu, je tako Shenzhen, Kitajska. Vsaj imeli so. To so cela, ko se reče neighborhood, je soseska. Cela soseska namenjena samo slikarstvu. In imaš pač ateljejev polno in
ob teh ateljejih imaš pa tudi vse te druge podporne službe, torej ljudi, ki prodajajo barve, ljudi, ki prodajajo čopiče, ljudi, ki prodajajo materijale, sodobne materijale, topila, platna, podboje, vse, kar hočeš, tako v bistvu se sam sprehodiš, 10 metrov dol, pa imaš enega prodajalca, 10 metrov naprej imaš drugega prodajalca, ampak tam imaš dejansko na stotine, če ne na tisočine talentiranih slikarjev, ki po tehniki marsikdo v Evropi niti ne pride do kolen, zato ker so pač res toliko izpopolnjeni, ne vem, koliko so originalni, to je druga zadeva, ampak tehnično ti naredijo pa krčeš. Se to tudi imaš umetniške prakse, veš, kad ti narediš koncept, pa pošleš tja, pa ti oni naslikajo, pa ti pošle nazaj, veš. Ampak tako... Ja, to obstaja, ne. To že Kippenberger so mu delali slike, veš. On je zelo veliki revolucionar, to ne. Recimo, da bi ti hotel, da bi ti naredil delo, pa bi hotel, da bi se doseglo več tudi, pa rečeš, da ti naredijo še 10 kopij. Ja, ali pa ne 10 kopij, da bi jaz poslal recimo neke skice, pa bi mi oni pač na veliko naredili, ne. To je pred, ne, da bi jaz recimo za digitalne neke printe poslal, ne, pa rekel, zdaj pa mi to naredite 5 ali pa vsako po eno, pa velike kose, pa vse to je čisto zopet tudi legitimno, ne. Vsi te veliki slikari imajo svoje izdelovalce, veš, tudi Jazz Kunst ima, pa Hirst imajo, pa kimo tiste, to imajo vsi svoje. Se je bilo bolj iz tega vidika, ne, originala in dela in... Ker meni je tako iskreno taka farma slikarska, mi je bližja tem digitalnim medijem, kot slikarstvo, samo zaradi te ponovljivosti v bistvu. Ja. Je odvisno od ideje, kaj imaš ti, kaj hočeš pol dajati, no te lahko sigurno tudi kopije naredijo, ne, ali pa lahko pa tudi kakorkoli idejo ti realizirajo, ne, se mi zdi to bolj fascinantno, če imaš kako idejo, pa da ti oni izvedejo, ne. To se mi zdi... Razmišljam, da bi bile ful zanimive rezidence tam. Sigurno bi prišli pač naši. Jaz sem bil en mesec na Kitajske, na eni univerzi na jugu, kaj je bil... Kje na jugu Kitajske? Ja. Je že bliže. Poleg Vietnama tam gor. No in je fascinantno, ne. So nas vodili po tisti akademiji, tam imajo cele delavnice. Izdelujejo zelo veščino, gojijo v nulo, ne. Mislim, je zelo dosti bolj slikarsko napreden Šanghaj pa Hong Kong, drugače Kjuki ali pa ostale province so zelo klasično, neke vrste konzervativne, ne. Delajo dosti po fotografiji, totalni realizem, ne. Pa tudi po živem krajino in tam se mojster vsede, platno, krajino slika in okoli njega študentje, učence in gledajo od začetka, od prve poteze do zadnje poteze, ko se podpiše, sledijo njegovem procesu in dobesedno okoli njega so in gledajo, kako on naslika sliko od prve do zadnje poteze. In kako si se počutil v takem okolju? Fascinantno je to, ne. Tam se učijo živega mojstra, recimo ne direktne neke vrste veščine ali pa kako bi tam rekel. To je zelo podobno mi je bilo to nekim borilnim veščinam, veš. Mojster mora dokazati, da je močnejši od tebe, on te mora premagati, ne da te on samo kaže ali pa ne. Tam je stik direkten, ni tam nekega ovinka ali pa samo razlaganja, ne. Tam je pokaži. Si imel priliko se kakšne delavnice take udeležiti? Ne, nisem se udeležil nobene take delavnice, bolj sem bil opazovalec in mislim, mi je bilo fascinantno. Slučajno so nas peljali v eno mesto, ki je zelo vse v lesu, ne. Tega sploh nisem vedel in tam so bili neki, ne vem, mogoče srednješolci ali nekaj takega bilo. In smo videli, da so imeli te likovne delavnice tako narejene, da je mojster sedel, slikal, učenci pa okoli gledali. Ja, se z tega ne predstavljam, prav nas, da bi imeli tok. Jaz tudi tega ne predstavljam. Zdaj se tudi kompetitivno tam, po mojem, dosti bolj kot tukaj. Ja. Zdaj sem se sam spomnila, ko smo prej govorili o tem, kako nekatera dela na digitalnem izgledajo ful boljš, pa pol v realnosti slabš in obratno, ne. Sem se glih spomnila na te tvoje slike, Mitja, ko imajo ful bleščic gor. Tega ne moreš normalno na fotki ujeti. V živo so te bleščice čisenega drugega pomena, ful so bolj telesne tudi, pa kako se svetloba odbija.
Recimo, to je en klasičen primer tega, ko ne moreš niti približek narediti, kako tudi z dobro reprodukcijo, ne? Ker slika v bistvu se premika in skoraj da živi, ko se ti giblješ okoli nje. Mogla sem omeniti bleščice. Ne hoditi sam gledati kataloge od Mitje, ampak pet je tudi v živo pogledati. Ja, pa tudi, katalogi so pa itak zgodba zase, ker kakšni katalogi, od kataloga do kataloga se vidi, ko včasih, še posebej, če si sama dela video živo, koliko so včasih kakšni katalogi pač slabo narejeni, v smislu, da je pač kombinacija inka in papirja in barve taka, da ti pokvar sliko, da je čist drugače. Ne? Mislim, tu bi samo v teh malih katalogcih, ki jaz delam vsake toliko časa, ne? Začel sem v Leipzigi. V bistvu sem to začel delati, da sem jaz zbral pač moje slike enega obdobja, ne, da jih jaz imam za neke vrste za sebe, ne, in pol marsikera tota, ne vem, par procentov je mogoče te dalje slikam. Tako da niso bazirane na nekih vrhunskih fotografijah, niti na vrhunskem tiski, ampak gre bolj za mene, za neke vrste... Ja, sej nisem hotela kritizirati tega. Ne, to vem, da ne, samo pravim, da je... Sam toliko za poslušalce imamo v rokah dejansko Fitzkotov katalog, slike 2017-2020 oziroma Paintings 2017-2020, ki jaz sem mislil, da je to mogoče spremljevanje katalog kakšne razstave najprej, ampak to je praviš, da je tvoja iniciativa. To je moja inicijativa. To je v bistvu neke vrste četrti zvezek, začel se v Leipzig 1, 2, 3, to je zdaj prva serija, se mi zdi, ki ni v Leipzig, polovico je v Leipzig. Mislim, da je nekaj, ker imaš tudi Leipzig. V bistvu od 2010 do 2020 sem jaz v Leipzigu naredil 3/4 svoje produkcije. Moram reči, da zdaj, ko si povedal, da je to tvoje samoinicijativno, da je to moram ful pohvaliti. To je fajn. Mislim, da ljudje nimajo toliko skrbi do svojega lastnega dela, da se spomnijo. In prosim tudi drugi, ker če kuratorji ne naredijo tega ali pa kakšne umetnostni zgodovinarji. To ni drago, ne? To po fotkah sam, lahko tudi, ne vem, dizajn verjetno tega notri zmetati, ni tak problem. Digitalni tisk je tudi to, tistih 100, 200, 300 komadov. Kakšno naklado narediš po navadi? Ne vem, tega malo več. Mogoče sem zdaj tega preveč, ker sem prejšnjo serijo naredil premalo. Mislim, tako okvirno. Zdaj se mi zdi, da je to 400 komadov ali 500. Ja, veliko za Slovenijo. Tega sem preveč natiskal, ker sem tistih prejšnjih premalo in mi je žal bilo in pol sem tega pol preveč. Samo to tist me stav, mislim, da je Jurija. Mislim, da ko smo mi delali pri Koridorju, tudi smo delali zbornik, ne? Tudi nek digitalni tisk, mogoče manj strani, ampak malo večji format, recimo, da je tam kot to, pa smo naredili, mislim, da 250 kopij, pa je bilo recimo polovico tega, ki se ti dal približno. Tako da mislim, ni nek ogromen zalogaj. Pa tudi to je pametno, da narediš cip, pa daš Potem bodo mogoče lahko preverjali, kjer slika je šla dalje. Dejansko to je zgodovinsko, za umetnost zgodovinarje fantastično, ali pa za raziskovalce, ker je dostopno tudi v knjižnicah. Na Kobisu. Tako da to je delo. Za konec bi jaz mogoče še vprašala, Mitja, če si v zadnjem času pogledal kakšno zanimivo razstavo ki ni bila tvoja, če si šel kaj zanimivega pogledati, ali pa če bi mogoče izpostavil kakšno slikarko, slikarja, nad katerim se mogoče navdušuješ trenutno? Misliš Slovenije? Ja. Kaj pa če razširimo tudi ven? Mogoče ga navdušuje kakšen drug tip umetnosti, lahko je kipar, lahko je mogoče kakšen ples, gledališče, ne vem. Ne vem, pač... Se nisem hotela zdaj neko zadrego vzpostaviti. Sam tako, recimo ne vem, ko pač kakšni slikarji, ki se navdušujejo nad drugimi slikarji, kle v Sloveniji, tako smo majhni bolj, gre za neko kolegijalnost, tudi obiskovanje razstav, tako med drugimi. Ti bi v resnici rada zvedla, na koga je on tako malo ljubosumen, da bi on bil tudi tako. Ne, sem tako pač v bistvu me sam zanima, ker smo zdaj že iz parih teh epizod uspeli ugotoviti, da veliko umetnikov v resnici nima časa, da bi hodili na druge razstave sploh,
ali pa jih do te mere to zna zamotiti oziroma jim neko škodo znotraj njihovega flowa dela narediti, da enostavno ne hodijo na druge razstave. Zato sem sam hotela vprašati, ali je kakšna razstava, ki si jo v zadnjem času šel obiskati in bi jo pograjal ali pohvalil? Ko sem bil takrat v Novi Gorici, glih je ta Isuzi imela, kaj si kurirala. Aha, si šel pogledat? Ja, glih sem slučajno bil tam in valjda to je prek ceste, ne? Mislim prek meje. Isto. Sem skoknil, to je bila v bistvu ena zadnjih razstav, kaj sem tako pogledal pol, ne? Pol pa se ni zgodilo tako. Zdaj bo se figuralika zgodila v cukrarni, ne? Ja. To bom šel verjetno tudi pogledati. To bom tudi jaz šla pogledat. Očitno bom mogel tudi jaz. Ja. Nekje najti cajt. Drugače pa ne spomnim se zdaj, da bi prinesel. Je pa zunaj sigurno dost avtorov, ki mi je ful zanimivo, veš, tako da... Ok, bom vprašal. Se je kdo potegoval za vstopnice v Rijksmuseum? Misliš Vermeerja? Ja. Ne, jaz se nisem. Vem pa, poznam pa ljudi, ki so se in so si že šli pogledati to. So dobili? Ja, so dobili, ker so dovolj kmalu pogruntali, da bo mogoče to cela štala. Kaj bo užvalka? Ja. V Rijksmuseumu na Nizozemskem, torej tam, kjer je dom teh nizozemskih slikarij na splošno. Sem Vermeerja te videl. Ja, to je zdaj razstava v Rijksu, ki so zbrali vsa njegova najpomembnejša dela, torej nekih 20. Oziroma tako vsaki so jih uspeli dobiti, Ja. Ker teh del ni veliko, on ni veliko slik naslikal. Ja, ampak tudi zadeva je, da so zbrali res ta najpomembnejša in da so jih res dali vse na kup naenkrat. Kar se ni zgodilo že ne vem koliko. Je že razprodano vse. Je bilo razprodano, bilo takoj. Razstava je do avgusta in je že več mesecev vse razprodano in temperajo te, uro dobiš in moraš prav uro prideti, te ne spustijo prej noter. Je pa tako, ne, bilo, da si zakupiš uro, priješ za uro, če priješ prej ne moreš iti notri, ampak potem si pač lahko do konca dneva v muzeju, če hočeš. Tako da... Okay, je pa res, da se ta Rijksmuseum zdaj zapira tako ob 5, kar jim vzame tako dodatne 3 ure, ko bi lahko bili odprti, pa bi več ljudi. Jaz bom tako rekel, tudi če ne ujame človek Vermeerja, jaz še vedno predlagam ta muzej. Ok, to ja, v vsakem primeru, ampak ko si glih omenil, da je Vermeer zdaj ta atrakcija. Zdaj, ko smo se pogovarjali ravno o tem, če je šel kaj pogledati ali če bo šel kaj pogledati, sem se spomnil na to, kar je pač taka štala. Me je zanimalo, če si slučajno kdo odvaja tudi potegoval. Ne bom šel. Drugač pa je ful zanimiv zdaj, ko je pa isto v Rijksmuseumu tale nočna straža. Je v bistvu zdaj v nekem steklu noter zaprta, ko v bistvu napol se neko restauratorstvo dogaja znotraj te komore, neke poskuse delajo in je v bistvu cela slika vzeta dol iz okvirja, spod okvirja, napeta in delajo neke, jemljajo neke brise in to in je stvar v steklu in če imaš srečo, ali pa ne, mislim, odvisen, kako zdaj gledaš, kot obiskovalec si lahko priča tistim procesom, ko te strokovnjaki dejansko pridejo tja in delajo neke stvari. Da jo pustijo zunaj, da jo zdaj Ja, prevelika škoda bi bila za, tako po moje, finančna za muzej, če bi se odločili, da bi jo skrili. Bolj kot to bi mene zanimala Katarina Groz v Berlini, recimo. To bi šel gledati, ki ima zdaj razstavo v zadnjo serijo slik. Bom šel s faksom, kam šli gor gledati. Me sigurno bolj kot Vermeer zanima. Vermeera sem pa videl dosti tega, kaj imajo tam na Nizozemskem muzeju izbrane, ne vem točno, kako se mu reče. Verjetno je bil Rijks, no. Ja, enem sem bil v tem in mi je bilo fantastično. Ja, pa zdaj bo Picasso na Dunaju, ne? No, to bo pa blizu, to bo tudi super, ja. Veš, Picasso bi me bolj zanimal kot Vermeer, ne. Čeprav Vermeer je fantastičen za videti, definitivno. Če ne, na njihovi spletki lahko si pogledaš digitalno razstavo, je dejansko ful zanimivo in še ful povejo in mislim, da so dobili David Attenborough, da govori. Za Vermeerja? Ja, tako da vsaj ta FOMO malo, da vsaj ta malo FOMO popraviš. Ja, fascinantno mi je Vermeer, kako on to spika, ene krajine, mane hiške, veš, ki take male pikce dela, ne. On je res prvi uvedel tisti nek trik nekih pikic tak in res za tisti čas po mojem poseben efekt naredijo, ne. Ja. In take male pikce naredijo. In slikati mu tako vibrira neverjetno. Zaključno? Ja, po mojem, da ja. Kakšne zaključne misli?
Slikajte. Ja, bom slikala tam na zadnjo stran une kazni od police. Ki ne more brez tega. Hvala, drago občinstvo, za vašo pozornost. Pretekle podcaste najdete na vseh glavnih kanalih, kot so YouTube, Spotify, Apple Podcast. Novo nastale epizode pa deliva tudi na Facebook in Instagram. Glasbeno podlago za intro in outro sta pripravili Ema Kobal in Urška Bajec-Košmerl. Morebitne pripombe, nasvete, graje in pritožbe ter samo povabitve med goste sprejemava. Po sili razmer nama lahko tudi pošljete kakšen vaš gameplay, da ga dava za ozadje na YouTube. Vse danes, kar smo omenili, bomo itak dali spodaj v zapiske, tudi tole razstavo trenutno od Ficka pa njegov Instagram, tako da lahko mogoče sami preverite, kako njegove slike izgledajo. Ne, polinkala bom, veš, spodaj bom dala seznam. Tiste, ki boste mogoče ujeli razstavo v Ekurni, toplo priporočam, če ne drugega, pa mogoče potem... Do 6. Do 6. aprila bomo videli, kdaj gre to ven, drugač pa Kresija poleti, ne? Ja. Tako da, ja. Mislim, da 16. junija, 18. Nekaj tu? Sredi junija. Sredi junija. To bo tik-tak. Joj. Ja. Čau, čau. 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 Po moje kar naporno, veš. Ne, jaz sem umetnikom ful naporno. 2 tedna se pogovarjam. Ne, se bomo pogovarjali. A ja, v bistvu bomo bili vsak na svojih 500 metrih. Bomo tam nekje na plaži in pili koktere in pol bomo 2 urci posneli in bili pa tam 2 tedna. Okay. Daj ti kar Zrihti. Zrihti, ja.